Pozdravljeni. Današnja kronika tedna bo predvsem snežena. V Planici je bilo konec tedna živahno, saj so bile prvič na sporedu tekme za svetovni pokal v smučarskih tekih, otroci pa so uživali v zimskih radostih ob svetovnem dnevu snega. V alpskem smučanju so v Podkorenu tekmovali invalidi. Novi nordijski center Planica je ta konec tedna doživel svoj krst, kar zadeva velika tekmovanja. Prvič so se v Planici zbrali najboljši smučarski tekači in tekačice. V soboto so se pomerili v šprintu, kjer je blestela tudi naša Vesna Fabjan, nedelja pa je bila rezervirana za ekipne nastope. Vzdušje je bilo odlično. Navijači so spodbujali svoje favorite, svoje je narodila tudi izjemna, soncem obsijana kulisa doline pod Poncami. Super, super. Zelo sem vesel, zadovoljen, vse organizacija na vrhuncu. Presrečen. Tudi tekmovalke super, na posebno naše. Tudi moj vnuk je tekmoval v prvem fantom. Ja, odlično. Super, me zelo veseli, ne, da imamo eno tako tekmo v Sloveniji, pa da je Planica še teke dobila, ne samo skoke. In kaj vas najbolj navdušuje? Vzdušje, vsi so tu. V bistvu, kaj je bilo najbolj fascinantno videti? Vse servisne tovornjake od ekip. Kaj pa naše tekmovalke? Ja, zelo smo navijali zavesno, ne, smo veseli. Zdaj v polfinalu, upamo, da bo tudi v finalu. No. Navijamo. Evo, smo glih smo dobili zastavce, smo opremljeni za navijanje. Med občinstvom je bil tudi kranjskogorski župan. Počutim se odlično. Panorama, kulisa, enkratna. Ljudi, kar nekaj, saj toliko, kar sem pričakoval. Atmosfera je dobra, boji odlični, naše se dobro držijo. Jaz mislim, da je vse optimalno. Cela Kranjska Gora je danes v športnem tripu invalidske tekme v Kranjski Gori, tukaj tole, res, super. Premierna izvedba tekem svetovnega pokala v smučarskih tekih v Planici je uspela. Zdaj nordijski center čaka še najboljše letalce, ki se bodo po planiški letalnici spustili v drugi polovici marca. Običajno ob velikih športnih dogodkih v Zgornjesavski dolini ne gre brez zabave. Tako so v času tekem v Planici v soboto pripravili večerno zabavo na prostem v središču Kranjske Gore, ki so jo naslovili Rock'n'Lauf. Za dobro razpoloženje so poskrbeli Rock'n'Band in Alja. Na večernem dogodku v Kranjski Gori so predstavili tudi najboljše tekmovalne pare, ki so v nedeljo nastopili v ekipnih šprintih. V Planici pa ni potekalo dlje tekmovanje smučarskih tekačev in tekačic. Že peto leto so pod Poncami pripravili svetovni dan snega. Dogodek je v prvi vrsti namenjen otrokom, ki so se lahko preizkusili v različnih zimskošportnih aktivnostih. Ja, zdaj sem vem, ki je razlog, da je letos toliko otrok, ampak očitno en magnet ta Planica že more postajati, vse bolj zgleda. Za otroke je 6 aktivnosti organiziranih. Skoki s Francijem Petkom, skoki z Anjo Tepeš, tek na smučeh s Petrom Majdič. Zdaj sem vem, kdo je na zadnje uspel tok teh naših bivših športnikov spraviti v istem času na isto mesto. Otroci se lahko sankajo, vozijo s tubami. Letos prvič celo deskajo na snegu v Planici, kar je mogoče za nekatere malo nenavadno, ampak to je edinstvena priložnost, ker to je res za tiste najmanjše otroke od 4 pa do 10 let recimo.
Tako da dolg čas nam ni, imamo pa preko 150 udeležencev specialne olimpijade, kar je pa tudi svoj vrsten dosežek. Vemo vsi, da so to otroci, tudi že najstniki in odrasli s posebnimi potrebami oziroma z motnjami v razvoju. In to so sigurno najbolj zadovoljni obiskovalci in tudi dajo eno tako posebno čarobnost temu dogodku. Težko bi izpostavili, kje je bilo največ zanimanja. Se je povsod mrgolelo radovednih otrok, ki so se večinoma prvič srečali s predstavljenimi športi. Danes prvič bordaš? Ja. In kako je? V redu. Kaj najtežje? Najtežje je priti gor. Kaj pa potem, ko se dol peleš? In zabaven. Kako je bilo danes skočati tukaj iz te skakalnice? Vredo. Nisi samo enkrat skočil, ne? Dvakrat. Kako pa je bilo? Poveš, kako skočiš? Kaj narediš? Očepnem. In ko skočiš? Sodajnem. V redu. Kaj je bilo najtežje? Najtežje je bilo v bistvu skočiti, odskočiti. A te je bilo kaj strah? Ne. Najprej me je bilo malo strah, da bom padel. Sam pa, ker sem se odrinil, sem pa videl, ker sem padel, ne, pa sploh ni nič bolel. Kako je še ni občutek na laufarcah? Si že kdaj bil prej? Ja, sem bil že prej, pred enim letom sem šel s svojim očetom, pa bilo je lepo. Pa je leto že lažje? Lani se sploh nisem tako velik, sem pol, enkrat sem bil sam. Drugače pa letos je pa lažje, ker nas je trener naučil. Otroke so spodbujali tudi nekateri znani slovenski športniki in športnice. Zdaj, ko gledate mlade skakalce, ki poskušajo tukaj v Planici nekateri prvič skočiti, a se kaj spominjate svojih začetkov? Svoje začetke se bolj tako spomnim, določenih skokov, ne pa vseh. So kakšni perspektivni, mogoče kakšni taki, ki jim gre že dobro, kljub temu, da poskušajo prvič? Perspektivni so vsi, no, tako. Eni so dobri v nečem, drugi v nečem drugem. Za enkrat tale prva skupina me je zelo presenetila, so bili vsi kar pogumni, kar je najbolj pomemben pri skokih, tako da, če bo tako naprej, bo super. Franci, tukaj se je zdaj zbralo kar nekaj podmladka, ne? Ste veseli? Ja, to je meni srce igra, ne? Se to je pravzaprav moja osnovna ideja, kar me žene, da to pravzaprav smo postavili in razvije, je to, da damo možnost poskusiti pravzaprav. Jaz bi najrevil, da vsi otroci Slovenije to poskusijo, kaj pomeni stati na vrhu skakalnice, se spustiti dol in preko več poskusov napredvati, zmeri bolj obvladati. Ne? In to je nekaj najlepšega za mene. Pa se takole, ko spremljate te mlade skakalce, ki se prvič preizkušajo v smučarskih skokih, spomnite tudi vaših začetkov, vašega prvega skoka? Če sem čist pošten, ne, ker nekako na podoben način, seveda veliko bolj na improvizirani skakalnici se je začel z podobno takimi kar nekaj, samo da drsi pod nogami, a ne, smo pač poskušali, padali, ustajali, zmeraj večje skakalnice in tako. Tako da prav prvega poskusa se absolutno ne spomnim. Po vsej verjetnosti pa se bodo svojih prvih korakov na takšnih ali drugačnih smučeh zapomnili otroci, ki so v družbi športnih junakov ta konec tedna uživali v Planici. V Podkorenu je konec tedna potekalo tekmovanje za IPC svetovni pokal v alpskem smučanju za invalide. Tekmo so zaradi pomankanja snega na vitranško strmino preselili iz avstrijskega Aptenaua. Predvsem snežna situacija je narekovala to, da smo dobili tudi svetovni pokal invalidov. Smo zelo zadovoljni, prvič vidimo res te odlične smučarje in smo po eni strani tudi presenečen. Smo se probali najbolj, kar je možem potruditi in narediti res tako progo skoraj, kot je za svetovni pokal in mislim, da tudi oni živajo v Kranjski Gori. Tekmovalci iz 16 držav so se pomerili v slalomu in vele slalomu. Tekma invalidov je bila tako četrti dogodek za svetovni pokal, ki ga Kranjskogorska občina gosti v letošnji zimski sezoni.
Da nas ne bo preveč zeblo, za konec današnje kronike tedna skočimo še v toplo dvorano Ljudskega doma v Kranjski Gori. Tokrat je obiskovalce navdušil Ranko Babič, najbolj znan po liku Ibra v priljubljeni slovenski nadaljevanki Ena žlahtna štorja, ki je tokrat govoril o tem, kako je, če si moška copata. Potem se me verjetno tudi spomnite kot Jožeta, ne, tistega gorenca z prve vrste s klobukom. Se spomnite, ne? Taka zanimiva štorija je bila s TV Pinkom. TV Pink je prišel v Slovenijo in so rekli, zdaj bomo naredili slovensko verzijo Kursači, ok, v redu, zberajo svoje igralce, potem so pa začeli tuhtati, zdaj pa rabimo enega, ki bo igral slovenskega nacionalista, ki so vraž Bosance, Hrvate, Čefurije, v glavnem karkol prihaja južne od Kolbe. In so zbrali mene, Ranko Babiča. Jaz sem rojen v Kranju, ljudje, in čeprav so moji starši iz Bosne, ne še danes ni jasen, kako mi dola hvatri mi Ranko. Skukaj jaz tega vprašam, pa ati, kva tam ni bilo jasen, priješ v porodnišnico, vidiš tiste mehne dojenčke v posodicah. Gor na posodicah pišejo imena, kot so Matjaž, Mitja, Klemen, Rok, Gašpar, Ranko. Pa jebemo, nisi videl, da ta bosanski mene paše zraven telih Slovencov. Prav on mene mali bud sretan, koliko sem ja bio pjan, moglo bi ti biti ime kekec. Zdaj pa poglejmo, kaj nas čaka v prihodnjem tednu. V okviru ponedeljkovih klepetov Zinko Ručigaj bodo ta ponedeljek ob 17. v centru 2 na Jesenicah na vrsti pogovori na temo Moj otrok mi stalno odgovarja. V Kosovi graščini na Jesenicah bo v torek ob 17. delavnica z naslovom Igrajmo se godovanje. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani bo v petek ob 18. potopisno predavanje Mance čuješ o Nepalu po potresu. V soboto ob 11. bo v Planici start maratona Tamar. V prostorih Društva mladih Kranjska Gora v Mojstrani bo v soboto ob 19. potopisno predavanje o Indoneziji. Tako, drage gledalke in dragi gledalci, prišli smo do konca še ene kronike tedna. Hvala lepa za vašo pozornost in nasvidanje do prihodnjega tedna.